Dobar večer. Lepo pozdravljeni v novi epizodi Znanosti na cesti. Moje ime je Anja Čučak, sem soustvarjalka oddaje Ugriznimo znanost na televiziji Slovenija. Moj nocojšnji gost pa je profesor dr. Matevž Dular z Fakultete za strojništvo Univerze v Ljubljani. Profesor Dular je eden najmlajših univerzitetnih profesorjev v Sloveniji, ki se s kavitacijo in njenimi posledicami ukvarja več kot 15 let od svojega diplomskega dela. V zadnjem času pa je odmeval predvsem njegov uspeh pridobitve sredstev Evropskega raziskovalnega sveta za projekt Kaboom, ki ga bomo nocoj spoznali. Profesor Dular je tudi eden tistih srečnežev, bi v bistvu lahko rekla, ki je uresničil svoje sanje, že zdaj. Že v rosnih letih je bil navdušen nad modelarstvom in raketami, zato je vsem razlagal, da ko bo velik, bo izdeloval rakete in nekaj desetletij zatem v bistvu tudi je. Sodeloval je namreč z Evropsko vesoljsko agencijo pri razvoju črpalk za raketno gorivo in tudi o tem bo več povedal v nocojšnjem predavanju. S kavitacijo pa se je, meni se je to zdelo zanimivo, prvič srečal na fakulteti in pravzaprav vas je s terminom spoznal nekako vaš sošolec. Najprej dober večer tudi z moje strani, hvala za povabilo. To je bila ena hecna zgodba, to je bil en dober prijatelj moj, Grega Hribar, on je, to bi mislim, da drugi letnik na faksu je prišel do mene in rekel, da ima nek problem njegov prijatelj s kavitacijo. Jaz sem takrat, nisem nikoli vedel še nič slišal o tem, sem rekel gravitacijo, kaj, da imamo vsi s tem težave ponovati. Pa mi je nekako razložil, zakaj to gre, pa sem jaz prišel domov, ne, in prva stvar, ki sem prišel domov, sem šel pogledati v leksikon, to sem šel zdaj spet pogledati domov, kaj je to za en leksikon, ta splošni leksikon od DZS-ja in to je bila tista slika, ki jo tam noter najdete. Sem se še čist zapomnil, da je malo rdečkaste barve, zgornj na desnem kotu sem jo čist lepo našel zdaj, po 20 letih skoro. Ne. In ta slika je mene takrat čist fascinirala, ne, da je neki tok čudnega, da se lahko zgodi v vodi, ne? Pa po eni strani tudi toliko lepega. Ne? Mene je bilo to čisto fascinantno, te vrtinci pa to. Ne? In to me je potem zagrabil, sem začel potem tudi v enem laboratoriju malo delati v tej smeri, potem so se pa koraki naprej odvidali. Spustil me pa še ni. Še zmeraj v vrtincu mehurčko. Študijska pot vas je sicer odpeljala v Nemčijo, ta odločitev za tujino se je izkazala za zelo dobro odločitev, zelo uspešno tudi, ne? Ogromno znanja in kompetenc pa tudi stikov ste navezali, odprla vam je praktično vsa vrata na vašem raziskovalnem področju. Jaz sem, v bistvu že diplomo sem delal v sodelovanju z Nemci, bili smo na enem evropskem projektu s kavitacijo takrat, potem pa finance so bilo takrat, se ni vedelo, bojo te mladi raziskovalci tisto leto razpisani ali ne. Potem je ta nemški profesor povabil oziroma je rekel takrat mojemu šefu Branetu Široku, če bi jaz šel k njemu na podiplomski študij, pa me je profesor Širok takrat klical, je rekel, dej razmisel do jutra, pa sem razmišljal, pa sem zjutraj rekel, ok, grem, jaz sem že včeraj rekel, da greš. Tako da ni bila čisto moja odločitev, no? Tako da sem bil kar pahnen v to. Ne? Je bilo pa potem res, ok, bilo je težko, sem pa potem v bistvu takrat res eno tako ekipo pršel, ki je res se sam s tem ukvarjala in sem tudi dobil kontakte pa s Francozi naprej, pa potem prek njih z Američani, pa prek njih z Japonci, tako da sem potem pršel v ta krog ljudi, ki se s tem ukvarja zelo intenzivno. In zelo dobro sodelujete tudi danes. Bila sem pri vas, ko ste dobili eno posebno pošiljko takrat, kako si vi lepo izmenjujete sredstva, aparate, ne samo znanje. Ta pošiljka, lihko, ko ste bi pomenili, bilo, so pivo poslali, no, tako da to je bilo lepo. Kavitacijsko pivo. Kavitirano pivo, iz Italije so ga poslali, no, so ga posebej za nas pripravili za to predavanje. To sodelovanje je super, no? Ko enkrat prideš v ta krog, ne, mogoče moraš dovolj visoko splezati, pa sploh ni problema. Ne? Mi smo si recimo s Francozi vrsto let smo si pošiljali hitre kamere po DHL-u, lepo sem pa kaj so šibale in če si zaupaš, ni problema. Če so oni rabili več kot eno kamero, sem jim jaz poslal, če sem jaz rabil več kot eno za kakšen mesec, sem jo oni poslala. Ne? In na ta način potem tudi bistveno več lahko narediš. To je zelo, zelo, zelo lepe izkušnje imam s tem, no, da smo tako sodelovali lahko.
No, in kljub številnim ponudbam, ki ste jih prejeli iz tujine, se je vsaj za zdaj odločil ostati v Sloveniji. Še to velja? Še. Ok. Sicer pa svoje znanje predaja naprej novim generacijam v okviru projekta Kaboom. Boste mladim kolegom omogočili tudi sodelovanje pri morebitnem preboju na področju čiščenja vode? Verjetno je odvisno od rezultatov, ne? Ja, vse je odvisno. Jaz sem kar prepričan, da bo rata. No, zdaj. Bo, mora. Še vedno je. Kar koli smo obljubili, da bomo naredili do zdaj, še vedno uspelno. No, to je moto, ki vas naj žene še naprej. Ob koncu predavanja bova pokazala, kako je pravzaprav že vsak od nas zagotovo kdaj povzročil kavitacijo. Predvidevam, da takšne poškodbe, kot jih boste pokazali, nismo takrat povzročili. Prepričana sem pravzaprav, no. Drugače verjetno tudi ne bi tukaj sedela. Torej preverimo ob koncu, zdaj pa mislim, da je čas, da se potopimo v mehurčke in v bistvu, kako že, strgamo vodo. Strgamo vodo, tako je. Ja, ne vem, jaz sem malo razmišljal, kako čem to predavanje sploh zastaviti. Zdaj veliko bom probal filme kazati, ker kavitacija, tudi na tem slajdu se vidi, je zelo tak vizualen, pa recimo temu lep, meni je lep pojav. Tako da bo kar veliko tega in sem rekel, ok, ta prv, ka bo, ka ste ga mogoče že videli, je tale. Je bil objavljen tudi na frekvenci X, ne, ob tem projektu, ki smo predstavljali. To je ena taka implozija enega samega kavitacijskega mehurčka. Ne. Zakaj ta implozija, kle zelo ta rast pa kolaps, tako zelo pomemben tukaj, kar se kle lepo vidi, ne, je, zdaj, ko bo kolapsiral, se vidi, da so kle nastale ene poškodbe. Ne. To je recimo ta prvi sploh posnetek, ki je komorkoli to uspel posneti. Vedeli smo, da kavitacija naredi poškodbe, noben pa ni tega direktno še uspel pokazati uživo, skoraj bi rekel. Ne. Da sem rekel uživo, ne. Ta posnetek je posnet, mislim, da s 300 tisoč slikami na sekundo. Kavitacija je zelo hiter pojav in ga je zelo težko opazovati. Se pravi, tole, kar tukaj vidimo, je dolgo približno tisočinko sekunde. Ne. Zato je to tako komplicirano in zato se lahko že 15 let s tem ukvarjamo. Ne. Da še nismo prišli do konca vsem odgovorom. V redu. Se pravi, kaj bomo danes sploh delali? Se pravi, obljubil sem, da bomo se pogovarjali o pokanju členkov v povzetku, o malo raketah, pa iskali to povezavo med tema dvema svetovama čudnima. In povezava, kle bojo tele mehurčki, ki pa kako se pojavljala, bomo šli potem malo bolj natančno čez. Na koncu bomo potem pa mogli še upravičiti naslov predavanja, Kaboom, ne, je pa kako lahko s temi istimi mehurčki, ki se dogaja in v členkih in v raketah, lahko tudi vplivamo recimo na viruse ali pa na bakterije in jih lahko uničimo. To je v bistvu predmet Kabooma in to bom tudi na koncu mičkan bolj natančno pokazal. Kaj bomo delali naslednjih 5 let? Kaj dosti časa ne morem zgubljati, bom reči, 5 let še enkrat prišel pa povedal, kaj smo naredili. Drži. Ok, se pravi, kaj sploh je kavitacija, kaj sploh je, a ne? Kako sploh nadstane mehurček? Zdaj, tole je edini diagram, ki ga bom danes pokazal, obljubam. Se pravi, da nastane mehurček, more voda se upariti, a ne? Se pravi, ta diagram tukaj predstavlja, imamo tlak tukaj, pa temperaturo tukaj spodaj. In zdaj ljudje v glavnem obstajamo nekje na enem tlaku, ne, približno na enem baru in poznamo vodo v ledu, ne, če enega Matevža tja postavimo, lahko po ledu pleza, lahko se kopa, če je temperatura malo višja, ne, če se zdaj proti desni pomikamo, če gremo pa še bolj na desno, ne, pa voda zavre. Se pravi, vsi vemo, ne, pa si mislimo, da vemo, da voda zavre pri 100 stopinjah, ne, ko bo čez tole črto, če gremo iz te točke iz 20 stopinj, do to točko pri 100 stopinjah voda zavre. To se vsem zdi, ne, ampak to je samo pri enem baru res, ne. Če bi recimo, če imate doma ekonom lonc, pa hočete kaj hitreje skuhati, se pravi, kaj naredite, zaprete lonc, tlak se noter vzdigne, se pravi, greste malo bolj na gor, ne, in v bistvu voda potem zavre pri višji temperaturi, ne. Na enak način, ko grejo recimo v Himalajo plezati, pa si na zelo veliki višini, ne vem, 5000 metrov, ena knjiga je, ko so mislim, da na Aconcagui plezali in tam je on pisec, ta prvič, ko so šli tja, je rekel, da mu ni bilo jasno, kako so lahko jajca kuhali, pa je izvrele vode, so jajca ven jemali, ker so bili tako visok, da je voda tam vrela pa pri 60 stopinjah. A ne? Se pravi, to, da vre pri 100 stopinjah, je sam za blizu morja, a ne? Nekak, tej nadmorski višini res.
In zdaj, če bi šli pa zelo v ekstrem, ne, se pravi, če bi šli zelo, zelo, zelo k nizkemu tlaku, bi voda zavrela pa pri 20 stopinjah. In to je pa kavitacija, ne, da gremo iz enega bara, recimo enega bara, znižamo tlak in pridemo na zelo, zelo nizek tlak, to je enih 3000 paskalov, to je zelo, zelo nizek tlak, takrat bo spet se pojavili mehurčki. Ne. Zgleda pa to tako približno. Ne. Zdaj vrenje imamo klele gora, ne, to vsi dobro poznate, ko si čaj kuhate. Kavitacija sem pa včeraj v laboratoriju se malo igral. Kaj sem naredil? Ne? Vzel sem mičkeno količino vode, pa sem jo dal v brizgo noter, pa s prstom zamašil in potem, ko potegneš ta pest, injekcijo, ne? Tlak noter pade in če dobro pogledate, so se noter pojavili mehurčki. Ne? In to je v bistvu kavitacija, kar tukaj vidite. Ne? Uparjanje, oziroma tukaj mogoče še malo ekspanzija v njih mehnih mehurčkih, ampak potem bi pa tudi uparjanje sledilo. Ne? To je to v bistvu, ne, na zelo tak simpel način pokazati. Zdaj, to je zelo počas, kar se tukaj dogaja. V resnici, kar nas zanima, je tisto, kar se zelo, zelo hitro dogaja, kot sem že pokazal. Ne. Ampak v čist osnovi gre pa za kaj? V bistvu, to, kot si rekla, ne, da se voda strga. Zdaj, vsak si predstavlja, da ima, če imamo recimo eno kovinsko palco, pa če probamo razvleči narazen, ne, v eni fazi, če bomo zelo, zelo močno potegnali, bo ta palca počla, pa se bo strgala. To je vsem jasno. Ne? Ista stvar se pa lahko zgodi, če vzamemo vodo, recimo, ali pa kjer okoljka plevino. Ne? Če bi imel en tak rezervarček z enim batom in bi na ta bat potegnil, zelo močno moraš potegniti, ne? Spet ničkaj ne odvisno, koliko je voda umazana, bi se voda v bistvu strgala. In to trganje vode je v bistvu nastajanje praznin in to je v bistvu uparjanje in to je v bistvu kavitacija v končni fazi. Zdaj, to si še zmeri zelo težko predstavljati, tako da mi smo, mislim, da 2010 tam enkrat, upam, da se bo tole videl, naredili en zelo enostaven eksperiment, kjer smo to trganje vode pokazali zelo, zelo lepo v bistvu. Kaj smo naredili? Vzeli smo eno tako plastično cev, nalili noter vode, to je približno en meter dolga cev, takole, na steno smo prvjačili to, tukaj gor je vzmet in potem to cev takole potegneš dol, pa spustiš, cev gre gor, potem imaš pa eno tako oviro, cev se zaleti, voda hoče pa naprej. Ne? In v bistvu na ta način vodo ti raztegneš v tej fazi. Tukaj noter je še ena palčka skrita, ta palčka je pa v bistvu tisto, kar sem rekel, če je voda umazana, se več mehurčkov pojavi, pa hitrej, in to je pa v bistvu služilo kot eno tako mesto, kjer se bo mehurček pojavil. In to zgleda približno tako, zdaj upam, da vidite. Zdaj se cel gor pomika, klele je dno cevi in zdaj se je ustavil in je mehurček ratil se vidi približno. A ne? In potem je ratil in zdaj spet se sesuje sama vase, potem se pa še enkrat upori, pa še enkrat, pa tako naprej. Zdaj, to je zelo simpel eksperiment bil narejen. Mi smo ga potem nadgrajevali, na koncu smo rekli, bomo še merili temperature zraven, pa več hitrih kamer smo imeli, ena je bila iz Francije tudi. In v bistvu, kam je to vodil, bili smo prvi, ko smo uspeli posneti oziroma izmeriti temperature v bližini tega mehurčka. Ne? To je bilo pa zelo pomembno, zato, ker ravno ta stvar je pa takrat Evropsko vesoljsko agencijo začela matrati, ker ni bilo dost podatkov, ne, in ker smo mi to pokazali, da mi to znamo, ne, na ta način smo v bistvu mi prišli do tega prvega projekta za njih. Ne. Ker smo pokazali, da imamo neko novo metodo, s katero lahko bistveno nadgradimo njihovo poznavanje teh dogajanja v črpalkah, no, bi rekel. In ta udarni val, menda se ga meri, mislim, prebije celo zvočni zid? Ja, zdaj, tukaj pri tem kolapsu, ne, to Če bi se zelo potrudil, ne, bi lahko naredil mehurček iz skoraj nič, pa bi šel ta mehurček v skoraj nič. Zdaj temu reče fizik, ne, singularnost, se pravi, da dobiš ekstremne, res ekstremne razmere noter. Mogoče na naslednjem slajdu se to bolj vidi, to je podoben mehurček. Temu rečemo mi, da nastane skoraj v neskončnosti, se pravi, da imaš zelo delat stran so stene in bo res zraste zelo v krogu mehurček in zelo v skoraj nič gre potem. Ne. Zdaj tukaj piše sicer udarni val, zelo težko ga je videti. Zdaj pa noče zalaufati še enkrat. Ko ta mehurček skolapsira, v bistvu se vidi, da slika zavibrira mičken. In če smo dobro analizirali te posnetke, se vidi, da v bistvu
se vidi nekje, kako je voda zgoščena na enih mestih. No. Se pravi, vidiš recimo tukaj pa tukaj in če med tema dvema slikcama, mislim, da je to je spet 300 tisoč in nekaj slik na sekundo posnetih, če si tole razdaljo zmeril pa deliš s časom, si dobil točno nekih 1500 metrov na sekundo, kar je enih 5000 km na uro, ne, in to je zvočna hitrost v vodi, ne, se pravi, ogromna hitrost tukaj noter. Ne. To je ena stvar, da prebijaš zvočni zid v bistvu v vodi, kar je zelo, zelo težko narediti. Ne. Zdaj, sama amplituda tega tlačnega vala, ne, je spet ekstremna. Ne. Zmeriti se da tam gigapaskale, ne. Zdaj, gigapaskal ne pomeni kaj dosti, to je približno 10.000-krat višji tlak, kot ga imamo tukaj. Ne. Jaz sem šel pa malo računati, pa sem rekel, okay, to je približno tako, kot če bi stopil na eno nogo, pa si dal, ko bom pol v raketa goro voro, ki bi zdaj ta Falcon Heavy, pa bi si dal tri te Falcon Heavy na rame, ne, pod mojo nogo bi bil tak tlak, kot se kle zgodi. Ne. Tok ekstremne razmere lahko dobiš. Ne. Isto je pa s temperaturami. Pri temperaturah je pa tako, da pride tam, zmerili so 15.000 stopinj, zdaj vse na Celziju ali Kelvinu, ne. Ko so tako velike številke, so pa neki dokazi, da grejo lahko celo v milijone. Neke spojine so se tvorile pri enih eksperimentih, da bi lahko sklepali, da so bili celo v milijonih kelvinov, ker se drugače niso mogle drugače nastati. A ne. So pa to zelo kratki časi in ko so kratki časi, ni velike energije tam noter skrite, tako da neke inženirske vrednosti te številke v resnici nimajo. A ne. Pa to že en sam mehurček. Ja, to naredi en mehurček. A ne. Zdaj, kaj se pa zgodi, če jih imaš več? Ne? To je pa zdaj tisto, s čemer se pa mi malo bolj ukvarjamo. En mehurček je malo bolj tak akademski, recimo temu, a ne? Čeprav je tudi zelo zanimiv, s tem se bomo zelo veliko ukvarjali zdaj tekom tega projekta. Do zdaj smo se pa v glavnem ukvarjali, kaj če imamo ogromno množico mehurčkov, na tisoče mehurčkov, recimo. Kaj se bo pol zgodilo. In kle bo zdaj sledil ta eksperiment, ne? Ki ga bomo probali skupaj narediti. Imate vsi dva lista? Ja, upam, da jih niste popisali z vprašanji še. Ni bilo za to ker mišljen. Ker da sicer ne bo delovalo, ja. Ne? Če je premika teža. Zdaj, ideja je ta. Ta Bernoulli je v principu ena stvar, zdaj ne vem, koliko ste v tem, koliko ste iz fizike pa iz strojništva, tam bi to vedela, ne? Je to, da ste v bistvu tlak pa hitrost zelo dobro povezani v veličini, a ne? Večjo, kot imaš hitrost, nižji bo tlak ratov. Ne? Zdaj, to najlažje je to pokazati več variant je. Ena je, da daš recimo takole dva lista, malo narazen in če pihnete vmes, bi... No, zdaj bo tako, kot pri žogici ima rogici, pihajte. Ne? Lista v bistvu, mislil bi, da boste šla narazen, ampak jih skup potegne. No? To bi mogli videti. Druga stvar je pa, da daš list tako, pa pihneš čez, pa namesto, da bi list šel dol, bo šel gor. Da mi probaš jaz to naredi. Recimo, da je šel gor. Ali pa, da date dva papirnata lončka na mizo, pa pihnete vmes, bo sta šla lončka skupaj. Isti princip je, a ne? Se pravi, ste vsi zadovoljni, mi verjamete, doma še trenirajte pa. Ok, se pravi, ideja je ta, ne? Če zdaj pihnemo med te dva lista, je hitrost med njima večja in zato, ker je hitrost večja, pa mičkan se še smer spremeni, bo sta lista šla skupaj. Se pravi, tlak med njima ratu nižji. A ne? Zdaj pa, če to gremo na neko inženirsko varianto, pridemo pa do stvari, kaj mi rečemo Venturijeva cev. To je pa zdaj tako, zdaj pa imamo fiksne stene, se pravi imamo stene, ki se zoži se, ne? Ta kanal se zoži, pa se pa razširi. A ne? In če zdaj tukaj čez porinemo mi veliko količino vode, se bo jasno, klele se mora hitrost povečati, a ne, da to vodo čez spraviš, ni tako kot v prometu, ne, če je zastoj, potem se ustav, klele jih obratno. Se pravi, hitrost se poveča, zato tlak pade in če se zdaj res veliko vode čez porinemo z veliko hitrostjo, če bo ta hitrost res visoka, bo ta tlak toliko padel, da bomo na unmo diagramu prišli pod tlak uparjanja in pojavili se bo mehurčki. A ne. To je vsa logika, ki je zadej. Zdaj, v resnici, kako to zgleda, z mobitelom posneto je to takole. A ne. To je zdaj spet ta Venturijeva cev, čist tista, klele iz zožitev, a ne, in tukaj se vidite te mehurčke, ki se noter pojavljajo. A ne.
Zdaj, zadeva je zelo hrupna, vid se nekaj dosti, kaj tako lepo snemaš s telefonom, je pa to zelo velik mehurčko, si lahko mislite. Ne? Zdaj, na naslednjem slajdu imam malo z boljšo kamero to posneto. Ne? Je tudi francoska. Ne, ta pa je že naša, ampak je enaka kot francoska. In kar kle vidimo, so recimo trije tipi kavitacije, taki, ki so recimo da pomembni. Ne? Tukaj vidimo, da so se zdaj te mehurčki začeli pojavljati ravno v zožitvi noter, kle nekje se v bistvu zginejo, nekaj malega jih je ostal, tukaj zginejo, zaradi ker tukaj je hitrost spet večja, ker se kanal razširja, ne? Pa tlak zraste, ne? In zato te mehurčki zginejo, ko pridemo nad ta tlak uparjanja. Ne? Če zdaj hitrost povečamo, ne, rata zadeva še malo bolj dinamična, pa lepša, kako bi temu rekel. Ne. Gledamo zdaj že ogromno mehurčko noter, ki spet vsi rastejo, kolapsirajo, se združujejo, razpadajo. Ne. Zelo, zelo intenziven proces je kle noter. Ne. Če pa še bolj povečamo hitrost, dobimo pa nekaj zelo čudnega, temu rečemo pa superkavitacija. Kar se pa kle dogaja, pa zdaj pridemo iz množice mehurčka v en velik, velik parni mehur, rečemo temu, ki je v bistvu čist, to je zdaj samo en mehur, to je čista kapljevina, kle, to je voda v kapljevitem stanju, tale kle notar je pa v plinastem stanju. Ne. Zdaj imamo tri zelo različne tipe kavitacije, v enaki geometriji vse je enak, sam hitrosti smo spreminjali. Ne. Ja, ampak katera oblika teh mehurčkov je pa zdaj bolj problematična? Ja, dobro vprašanje. Zdaj, recimo ta, temu rečemo recimo, da začetna kavitacija, ki se jih pojavlja, če bi se tok pojavil recimo na nekem lopatici od turbine. Lopatica od turbine je spet isto kot tole, kot klevite. Ne? Lopatica pri turbini je isto dela, en del je ima nizek tlak, drug del ima visok tlak. Ne? Tako turbina deluje v bistvu. Tako kot krilo od aviona, sam da je vse skupaj pod vodo. Če se ti recimo kaj tacga pojavlja na lopatici turbine, nekih poškod ne bo, ni nič hudega, se bo pa videl na izkoristko. Ne? Boš videl, da se je zmanjšal izkoristek turbine. Ne? Se pravi, tega že nočemo imeti. Ne? Če se pojavi neka taka razvita kavitacija, ta je zelo erozivna. Ta ti poškoduje turbino, bom potem večkrat kasneje pokazal, res silovite poškodbe rata, prvič izkoristek pade, poškodbe imaš gromozanske gor, tako da tega res nočeš delati, ne? Da bi ta režim šel sploh ni varianta, da bi ti pustila. Ne? In ta recimo, ta kavitacija tudi zelo, zelo dobro deluje na viruse, se pravi, dobro jih lahko uničimo s tem tipom kavitacije. Ta super kavitacija je pa spet zelo nežna, nič se kaj dosti ne dogaja, nič ni erozivna, recimo bakterije pa ne marajo. Ne? Bakterije zelo dobro preživijo tole, ta tip kavitacije, ki je zelo agresiven, tega pa ne. Ne? In to je en izmed, recimo, poant, zakaj smo šli mi v ta IRC projekt, ker enostavno ni jasno, zakaj je to tako. Ne? Noben ne razume dobro, lahko samo rečem, ne vem, to je to. Ne? Upam, da bomo zvedli. Ne? No, obstajajo pa še drugi, recimo, tipi kavitacije, to so v Franciji posneli, to so v naših krogih zelo znani posnetki. To je zdaj pa recimo na krilu. A ne? Spet na tem spodnem delu krila je visok tlak, na zgornjem delu je nizek tlak. Zato se ti tukaj pojavijo mehurčki in potem imamo temu rečemo recimo pritrjena kavitacija. Če recimo tak tip kavitacije v turbino noter spraviš, lahko celo povečaš izkoristek. Spet se ne ve dobro zakaj. Možno da zaradi tega, ker je trenje med mehurčki pa med vodo malo manjše, kot trenje med kovino pa vodo. Verjetno je to razlog. Potem imamo to razvito kavitacijo, ta je tista, ki smo rekel, da povzroča poškodbe. Pa imamo recimo mehurčasto kavitacijo, ker rate res veliki mehurčke. Ne? Če primerjamo mehurčke tukaj, so zelo, zelo majhni, tukaj so zelo, zelo veliki. Ne? Spet en čist nov način. Ta je pa spet ta super kavitacija, ki se pa še šir zelo daleč na desno stran. Ta recimo tip kavitacije je ima eno zelo neslavno uporabo, da ga uporabljajo za Rusi pa Nemci za torpede. Ker v bistvu naredijo tako, da v bistvu deluje v parnem oblaku je torpedo in lahko potuje bistveno, bistveno hitrejši, kot če bi brez kavitacije deloval. Potem imamo pa spet vrtinčno kavitacijo, recimo ta je zelo podobna v prvi sliki, ki sem jo pokazal, ki sem se jaz prvi srečil z njo, imamo tak vrvico kavitacije. Ta ni nič, ki je dosti nevarna, lepo zgleda, je pa nevarna recimo za, če si predstavljate, da imamo malo bolj na desni strani
te slikce, bi bilo krmilo od ladje, tist pa je problem, zaradi tega, ker bojo te mehurčki na temu krmilu začeli kolapsirati in ga lahko poškodujejo. Ne? Lahko probleme povzroča. Pa je pa še en tip vrtinčne kavitacije, temu rečemo pa kavitacijski vrtinc, tole gor je v bistvu turbina, ki se vrti in rata tak vrtinc spodi, spet ni neki problematičen, kar se tiče izkoristka, no, izkoristka, ja, na dolgi rok ne izkoristka, ampak recimo, če se ti pojavi, v Kanadi je en primer bil, ko imajo turbine, ki imajo po 500 MW, to je približno to, kolikor ima šoštanska elektrarna naša, če se jim pojavi ta, ali pa ko se jim je pojavil ta vrtinc noter, jim je izhodna moč nihala za 50 MW. Ne. To pomeni, in to na nivoju neki sekund. To je tako, kot če bi enih 20 vetrnic v njih, ki se pelete proti Primorski, vklaplo pa izklaplo vsakih 5 sekund ne, iz omrežja. Ne. To ni hec, če se ti to dogaja. Ne. Verjetno vsi kavni mlinčki v okolici ponurijo zaradi tega. Ne. Ampak to so zdaj umetno ustvarjene kavitacije, kako ne rečem. Tudi v naravi poznamo kavitacijo. Ja, to je tisto najlepši del kavitacije, najbolj pisan. Kavitacija v naravi, ja. Zdaj dva primera sta zelo, zelo zanimiva, ki se meni zdita. En je, zdaj ne vem slovenskih imen, vem, da obstajajo. Pistol šrimp se temu le reče, ba je tudi v Jadranskem morju živi. Če pogledate to slikce, ima dve klešče, ena je, kaj ćemo temu reči, normalna, drugo je pa precej ojačal. In kar ta rakec dela, on je zgruntal, da če te klešče zelo hiter zapre, to je zdaj ta filmček, jih zapre in v bistvu curk vode proti neki ribi ali pa nekemu plenu v smer, tukaj se bo še bolj videl, v smer in ta voda v bistvu ima tako hitrost, da zakavitira, pojavijo se mehurčki in v bistvu oni mehurčki blizu ribe skolapsirajo in ribo v bistvu ubijejo, ne jo pa omamijo, ker je tak šus. In to se sliši tako, kot da bi en takole skozi delal, kot ta rakec tleska. Prej so mislili, da je to zaradi klešč, ki skupaj udarja, ne, ampak potem so videli, da v bistvu klešče skupaj udarja, se nič ne zgodi, še lepo, ko v bistvu mehurčki kolapsirajo, tako ta tlesk pride. Ne. Ba je so te kolonije teh rakcev tako hrupne, da so že med drugo svetovno vojno se podmornice tja noter skrivale, da jih niso zaznali. To sem nekje prebral, ne vem, če je res. Ok, ta drug je pa mantis shrimp, se mi zdi. Ta je pa znan po tem, da ima najhitrejši udarec v naravi, temu pravijo. Vidimo pa klele, on ima kot en tak buzdovan, to je školjka in zdaj, ko udar, če ste videli, če ste dobro pogledali, se je videl, kako se take beli mehurčki pojavili. In v bistvu, ko te udar, tudi ko so šli merit sile, na, kako so mu dali, ne veš, školjke, nek silomera, ne, so videli, da v bistvu ima dva udarca, so zaznali enega, ko je udaril v bistvu s tem, kaj je to, ne vem, roko, ki je udaril, potem je en ta šus dobil, potem pa, ko so mehurčki kolapsirali, pa še en bistveno višji. Ne. Se pravi, v bistvu tudi izkorišče kavitacijo za odpiranje školjk. Zdaj, za primerjavo, če bi on, če hočeš vodo zakavitirati na tik pod gladino morsko, bi mogel udarc približno 15 metri na sekundo. Zdaj, človek, ali pa jaz, enkrat sem probavil, za eno drugo stvar, približno z enim metrom na sekundo narediš, no, tam nekje, no, nisi nek bokser, no, ampak se pravi, zdaj pa globi, ki gre hitrej, mora udariti, da se to zgodi, ne, se pravi, predlagam, da zavca še vključite v kabum. Ja, lahko bi. makar šusa, ne. No, pa je pa še tista ta tretja stvar, ki sem že na začetku obljubil, je pa zdaj kavitacija v prstih, zdaj tisti, ki tega ne marate, ne, ki to delaš, ne, zdaj boste vsi to začeli delati, ne gledati, no. To je zdaj pa posnetek, rentgenski posnetek, mislim, da tega le sklepa, se pravi tukaj, ne, ta je tiska nam naraj špoka, in če boste dobro pogledali, zdaj ga vleče narazen in tukaj se nekaj belega pojavi, pa zgine. A ne, to belo je mehurček in v eni fazi se tlak nazaj verjetno vzpostavi, to niti dobro, nisem študiral, kaj je, in v bistvu mehurček skolapsira in to je ta pok, ki ga slišite, ki potegnete. A ne. To je to, kar vlečete. Recimo, ko počepnete, pa kolena počejo, to je druga stvar, ampak pri tem pokanju členko je pa to. Zelo verjetno, da je to razlog. A ne. Zelo verjetno smo se zdaj zelo na hitro odvadili te
te razvade. Če pa samo pomislim, kaj lahko naredi en mehurček, pol niti nočem vedeti, kakšni so moje sklepi. Ja, zdaj, koliko je erozije ali pa koliko poškodb ti tako vlečene za prste povzroči, ne vem, če so verjetno mogli dolg časa delati, da bi to videl. Ne? Kavitacijska erozija je relativno zelo počasen pojav. Maš, ali se zelo hitro dogaja ali pa zelo počasno. Tako. Če malo več o tem povem, kako to zgleda? Prej sem že rekel, ne? Če imamo recimo en ladijski propeler, to si vsi lahko dobro predstavljate, tukaj letele črtice, ki jih vidite, to so v bistvu tisti vrtinci, ki sem jih zdaj že dvakrat kazal. Ne? In zdaj te vrtinci mehurčkov v bistvu potujejo proti krmilu in v bistvu na krmilu kolapsirajo in v bistvu te kolapsi povzročajo poškodbe. Recimo to je ta, mislim, da je to isti, to so na Nizozemskem posle, to je poškodba tazga krmila. Hotel sem najti, pa nisem uspel. Obstaja en primer, ko so delali ta, kako to mi reče, prevzemni test za ladjo in nekje na sred prevzemnega testa so ostali brez krmila, ker jim je odpadlo. Ne? Ker so neki kiksnali, narobe naredili in jim je kavitacija toliko poškodovala krmilo, da je dol padlo. Ne? Tako da se ni dobro končalo. Je niso prevzeli. Ne, niso prevzeli. Ta slikca tukaj je pa iz ene slovenske elektrarne, ne bom povedal ktere, ker imajo tudi recimo kar orang težave, pa smo kar dobro rešili zdaj že no, s kavitacijsko erozijo. Recimo, to je recimo, so poškodbe, se dobro vidijo, po kakšnem letu obratovanja. Ne? Zdaj, eno leto se sliši veliko, ne, ampak da saniraš take poškodbe, to se že vidi recimo na izkoristku. Taka poškodba lopatice, jo vidiš, da je nekaj narobe, da ni hidrodinamika na tej lopatici čisto okej. Okay, in taka poškodba, da jo saniraš, ne, zdaj ne imaš 6 lopatic, pa da jo popraviš, stane tam ranga velikosti 100 000 evrov. Ne. Ni heca, ne. Je fajn, da ne svališ v prvo. Ne. Delali so pa tujci to turbino, tako da nismo Slovenci nič krivi. Nismo pa popravili, tako da to tudi v redu. No, pa če gremo še naprej k eroziji, to bo zdaj največji primer erozije, ki jaz poznam. Ni Hoover Dam, ampak je Glen Dam, malo nižji od Hooverja, mislim, da je. Zdaj moram pred zgodbo narediti. Se pravi, tole jez, ne, zadaj je jezero z vodo, tukaj spodi so turbine. Ne, in načeloma ta voda teče skozi turbine in dela energijo. Ne. Zdaj pa, kaj se zgodi, če imaš zelo, zelo veliko vode, če se res nočeš, da bi se zgodilo, da bi voda čez jez tekla. Tega si ne smeš privoščiti. Zato so naredili kot ene take odvodne kanale in to je ta odvodni kanal, ne, to je ne vem, koliko ima, 15 metrov, 20 metrov premera, ki gre iz zgornjega dela, se pravi jezero bi bilo na tej sliki, je jezero tukaj nekje, teče sem voda in ta kanal in potem čez tole lukno klele vam pride, ne, mim turbine spelješ, ne, samo zato, da ne bi poškodval jezer ali pa kaj. Ne. No in spet so naredili napake, ne, na napakah se učimo. To je največja kavitacijska poškodba, ki so kadarkoli videla. Ne. Tukaj vidite, to so ljudje, ne, tukaj so mogli imeti lojtro, da so prišli dol, se pravi, naredili tole v nekaj urah, v bistvu 40 metrov dolgo, 5 metrov široko, pa 15 metrov globoko lukno. To so mehurčki naredili. Ne. Vse se je začelo pa z unim mehurčkom, ki je velik, ne vem, manjka milimetra. Ne. En mehurček je najprej kolapsiral, pa naredil mehurček na luknico, pa še en, ne, in na koncu je to ratala. Ne. Se pravi, ni heca. Ne. Se ni s tem zaigratnih. No. Kako pa ste oziroma so dokazali, da so ravno mehurčki za to krivo, da je res kavitacija tista, ne pa kaj drugega? Ja, zdaj, z erozijo smo se mi zelo, zelo veliko ukvarjali. No. Jaz sem se ukvarjal z erozijo od, v bistvu, od diplome pa do še zdaj se. No. Tudi za vesoljsko agencijo smo kar precej na eroziji delali. V bistvu v tem času smo v bistvu zelo, zelo, zelo naprejšli. Če sem jaz recimo za doktorat je bilo takrat naj raziskava je bila, da smo recimo po eni uri, ki je bila kavitacija, smo neko ta krilo smo dali v tunel kavitacijski se reče, da je gore se kavitacija dogajala. Po eni uri smo ga vzeli ven, pa smo potem lahko šteli, koliko je lukenc, pa koliko so globoke, pa take stvari. Se pravi, ena ura je bila leta 2005, je bilo to naj. To je recimo en umesen posnetek, par let kasneje, tukaj vidite, na drugi strani te folije se v bistvu dogaja kavitacija. Ta posnetek je dolg približen, v resnici, na hitere zavrten trajenih
3 minute, recimo, bi rekel. No. Se pravi, v 3 minutah smo uspeli take luknje narediti. Ne. To je bil naslednji skok. Potem smo nekako prišli na to, da lahko gledamo kavitacijo s hitro kamero znotraj 1 sekunde, potem smo naslednje je bilo potem, zmer je tako, pa ti pa rečejo, kaj pa to, ne? A bo še to probo, bo še to probo. Ne? In zdaj ta zadnja stvar, ki smo decembra naredili, smo prišli na to, da lahko pogledamo, kaj en mehurček skolapsira, kakšno lukenco naredi in vse skupaj se zgodi v 3 mikrosekundah. Ne? Se pravi, vidimo v bistvu, kaj mehurček skolapsira, pa vidiš, kako se material tako pogne dol, malo imaš najprej elastične deformacije, pa plastično, pa se pa malo nazaj poda. In to vse skupaj traja 3 mikrosekunde. Ne? To zdaj znamo narediti, recimo. Tega ni še nobenemu prej ratal. Danes sem hotel pokazati, sem malo dolgočasni posnetki, ni nekaj blazno zanimiv. No? Bo pa to zdaj maja, moramo to predstaviti na eni konferenci. Vam bomo verili na besede. Ja, lahko pol pokažem, ni problem. Ne bi, nočem skrivati, sem res ni nekaj bombastičnega. No? Ja, zdaj, ta druga stvar, kaj lahko še delamo. Ne? Zdaj, eksperimenti imajo neko mejo. Ne? Zdaj, sem rekel, recimo, naša kamera, tista, ki imamo zdaj, lahko nekaj 2 milijona slik na sekundo narediš, kar je fino, razen da te potem glava boli, ker tih 2 milijonov slik moraš pregledati, kaj si posnel. Se pravi, odgovor na to ali pa vzporedno s tem, kar delamo, so pa v bistvu simulacije. Ne? Zdaj, v simulacijah smo bili mi en čas kar močni, tudi jaz sem na začetku delal doktorat, predvsej na simulacijah, pa sem potem bolj na eksperiment preklopil. Je pa to čisto novo poglavje, ne? Čisto druga stvar in smo mogli pač malo selekcionirati, kar bomo delali, ker drugače nam bi enostavno zmanjkalo časa za vse. Ne? In zdaj, simulacije gre spet na to, ne? Ali gledaš en mehurček, ali gledaš množico mehurčkov, je spet čisto različne metode uporabljaš. Ne? Klemam zdaj 2 filma, en je eksperimentalen, nažalost nista sinhronizirana, kar klej vidimo, ja ne, zgledata podobno. No. Zanimivo je to, da simulacijo sem, moj študent je naredil, mislim, da je tukaj noter, Anton, je iz leta, mislim, da 2012, eksperiment je pa iz leta 2017. Prvič sem jo dal pa skupaj prejšnji teden. Sploh prej nisem pomislil, da bi se kakarkoli ujel, to je bilo čisto ločeno delan, ampak očitno smo dobro zadelali, ne? Znamo kar dobro to tudi narediti. Ne? Kar je še kler recimo zanimivo tudi za erozijo, kar sem prej rekel. Kar se tukaj vidi, je v bistvu, če imaš mehurček blizu stene, ne? Tole je stena, ta mehurček ne bo več sferičen, ampak rata tak curk skozi njega, da sem jih prav ustavil. Tak curk skozi mehurček rata tak, kakor tis ameriški krof, ki ga jejo policaji. Ne? Tak curk vode skozi mehurček se naredi in ta curk vode lahko doseže hitrosti tam 100-200 metrov na sekundo. A ne? Se pravi, to je zelo hiter. A ne? In ko se tak curk vode zaleti v steno, jo lahko zelo, zelo hiter poškoduje. A ne? To je približen, spet smo na skor gigapaskalih, tist, ko sem prej rekel, z raketami. A ne? To je tudi ena izmed možnosti, kaj se kle dogaja. Ne? Zdaj, s to erozijo smo v bistvu tukaj delač pršali s poznavanjem v zadnjih 15 letih, da ko jaz zdaj gledam svoj doktorat, je v bistvu vse narobe noter. Ne? To je tako, tako čudno, čuden dober občutek. No? A se pravi, da potem s temi simulacijami v bistvu že na nek način napovedujete, kaj se bo v prihodnosti dogajalo? Ja, simulacije, ja, seveda, ne? Mislim, probaš vse simulirati, zmeri gre to usporedno, ne? Nekak eksperimenti so zelo zamudni, ampak simulacije na tem nivoju, ko se zdaj dogajajo, so tudi zelo zamudne. Ne? Simulacije za moj doktorat so tekle, približno 4 tedne smo jih poganjali, da sem dobil recimo nič celih 1 sekunde dogajanja, sem lahko 4 tedne mi je računalnik računal. Ne? In to je približno isto ostalo, zdaj edin sam resolucija se je povečala. Ne? Recimo to je ena simulacija izpred 3 let, to so pa zdaj oblaki mehurčkov, kar kle vidimo. Ne? To je zdaj spet nek tako zožitu, isto Venturija, vse ima druge oblike, ne? Se oblak mehurčko naredi, pa se odtrga in kle nekje kolapsira. Ne? Simulacije same po sebi so zelo, zelo, predpostavke so zelo simpele. Ne? Rečeš, kar gre not, mora iti ven, vsaka akcija da reakcijo, to je 3-minutni zakon in to je to. In če to narediš, v bistvu lahko simuliraš. Ne? Mislim pa, v bistvu malo kompliciran, rata vse skupaj. Ne? Pri kavitaciji pa sploh, kavitacija ti potem da zraven še uparjanje, pa vse skupaj je stisljivo, ne? Se pravi, voda, pri teh tlakih voda ni več nestisljiva, ne? Zdi se ti, da voda ne moreš stisniti,
ampak če fejst jo stisneš, jih boš zmanjšal volumen in to moraš upoštevati. Potem imaš pa še mešanco mehurčkov pa vode, to je pa še hujš, zaradi tega, ker mehurčasta voda, bi rekel, je pa izredno, izredno stisljiva. To je približno isto, kot če bi rekel, ne vem, šampon ni stisljiv, pa voda ni stisljiva, ne? Če pa oboje skupaj zmešaš, pa dobiš peno, ne, pa zelo tak čigumast material dobiš. Ne? In v bistvu pri kavitaciji je tako nekako, da če imaš enih 5 metrov na sekundo hitrosti, noter zvočen zid prebiješ. Se pravi, 5 metrov na sekundo je koliko, 15 km na uro. Ne? Karkoli se kle noter s tako nizko hitrosti že pomagali, je nadzvočno. Ne? Se pravi, moraš še to upoštevati. In to pa res komplicirano rad in zato so te simulacije toliko zelo, zelo dolgotrajne. Ne? No, to je še ena malo bolj natančna simulacija, ni to lepo narejena, kot naprej, ampak le vidite zdaj en oblaček, ki se je zdaj razcepil na dva manjša in zdaj bo ta skolapsiral, zdaj bo zginil, no, to pomeni, zdaj ga ni, ne, ampak zdaj tukaj je tlačen val nastal in zdaj ta tlačen val potuje in zdaj se bo zadel ob steno, zdaj, bum, se je zadel, pa je šel sem, zdaj bo pa ta skolapsiral, pa spet traja nekaj časa, ne. In to je v bistvu ta prvi korak, da lahko napoveš erozijo. Če znaš tlake napovedati, pa boš znal tudi erozijo enkrat napovedati. Ne znamo je še. Ne? Zdaj, recimo, taka simulacija, kot je ta, mislim, da računaš za vsakih nič celih 2 mikrosekundi, kaj se zgodi. A ne? Se pravi, to, kar ste klele videli, je mogoče dolgo bilo 10 mikrosekund. Se pravi, 10 milijoning sekunde dogajanja smo klele videli. Toliko hitri so te pojavi. A ne? No, rekel sem, da zdaj mi smo malo opustili to, ker je bilo preveč vsega dela, ne? Kam so šle zdaj te simulacije, ne? To je zdaj totalen, kaj zvem, prestiž, ne? Pa proba nagrade dobivati. To je zdaj trenutno najbolj komplicirana simulacija z področja dinamike tekočin na svetu. Ne? Naredili se je v ETH-ju pa v Münchnu in kar vidite kle, oni so simulirali, ampak res, tako da so imeli, razločili so v bistvu 15.000 mehurčkov. A ne? Kaj pomeni najbolj komplicirana simulacija sploh? Računska moč za to simulacijo je bila, mislim, da sem zračunal približno milijon normalnih računalnikov. Računske moči so rabili, da so tole zračunali. A ne? Pa so pobrali vse možne nagrade za naj in zdaj so srečni in probajo narediti za 50.000 mehurčki, a ne? Da bojo še več naredili. Pa blockchaine bodo pripravili. Ja, zdaj to, a boš rudaril bitcoina, a boš to delal, je pač tvoja odločitev. Ne? Ne vem, kaj se bolj splača. Ne? Je pa problem, ne? Recimo, taka simulacija zdaj že toliko napredna, ne? Da ni eksperimenta, ki bi lahko potrdil, je pravilna ali ni. Ne? Zgleda že fajn, verjetno je prav, ampak noben je pa ni potrdil. Ne? To je tudi spet ena stvar, ki bomo probali tekom našega projekta narediti. Ne? Ja, kaj sem še zdaj v obrobu? Zdaj preideva verjetno že malce na uresničitev san. Na uresničitev san, ja. Na raketne motorje. Ja, raketne motorje, to je bila kar ena zgodba, ki je trajala tam okoro 7 let smo delali za vesoljsko agencijo, pa jaz sem še malo prej delal s Francozi tudi že za njihovo vesoljsko agencijo. Pa moramo najprej tudi to, kako sploh raketa dela. Ne? Če kdo ne pozna te knjige Think Explainer, to je najboljša knjiga, kar jo lahko kupite, ful priporočam. Na zelo enostavni način razloži komplicirane stvari. Se pravi, raketni motor je stvar, kjer piše, ne, kjer pride zven veliko ognja. In načeloma ta del more proti tlom biti obrnen, če hočeš iti v vesolje, če pa ni, imaš pa pač težavo. Ne. To je čist res, bom pokazal, ne, kaj se zgodi, če tem pogojem ne zadostiš. Ne. Zdaj, malo bolj zakompliciran, pa ne bom preveč zagnjavil s tem. Tole recimo je raketni motor za Ariano 5, ta star raketni motor za Ariano 5, ta evropsko vesoljsko nosilko. Tle pride ta ogen ven, ne. Ta del kle gor je pa tist, s čemer smo mi malo imeli opravka, predvsem s tem te črnim delom, če se ga vidi, in to je ta črpalka za raketno gorivo. Ne? Zdaj, kako dela raketni motor? Kaj rabiš? Rabiš imeti gorivo, pa rabiš imeti kisik. Ker v vesolju ni kisika, moraš oboje nekako pripeljati v zgorovalno komoro in to narediš črpalkami. Se pravi, pripelješ recimo tekoči vodik ali pa kerozin čez eno črpalko v tole, pa klele kisik,
klele jo zmešaš, se vžgeta, ali jo moraš pa vžgati, in kle pride ogen ven. Zdaj pa, kaj bo pa poganjali te črpalke? Ne? Tam nimaš ti elektrarne sabo. Ne? Kaj narediš? En del tega goriva pa kisika daš v ta predzgorevalno komoro, tukaj noter zgori in potem te pline v bistvu pelješ čez turbino, turbino poganjaš na ta način in ta turbina poganja te dve črpalki. Pa gre pa ven v izpuh, ne? Tole v bistvu auspuh od rakete, če bi tako rekel, ne? Po domače. In se pravi, to je en tak začaran krok. Ne? Zdaj, če črpalka ne pripelje dovolj goriva v ta del, ne bo poganjala turbine in turbina ne bo poganjala črpalke in se bo cela reč ustavila. Ne? To je začaran krok, ta reč. Ne? In kaj se zgodi, če ta začaran krok ne deluje? Imam tukaj ene tri slikce, štiri slikce. To je bilo leta 99 in to je bilo potem nov šus teh novih raziskav. Prej je vse poznavanje v bistvu temeljili na tistih izkušnjah iz programa Apollo, ko so pač mogli priti na Luno, pa je bilo to. Ne? Potem se nobenike vedo več ukvarjal s tem, potem so pa Japonci leta 99 ustrelili to raketo H2 in tam se je nekaj zgodili in ogen je začel kazati v napačno smer in raketa je padla v morje. Ne? Čez par mesecev so najdeli raketni motor in ko so ga razstavili, so videli ta del črpalke, da ga praktično polovica črpalke manjka, zginila je. Ne? In so ugotovili, da noter se pojavlja kavitacija. In da je ta kavitacijska erozija toliko močna bila, da je v bistvu v nekih sekundah požrla rotor. Ne? Konc konca ta rotor mora delovati samo 2 minuti, ne? Pa je raketa prazna, ne? Pa lahko odpada. Ne? Ima zelo kratek garancijski rok. Ok, tukaj sem dal še sliko, to je profesor Tsujimoto. Mida so bila v Franciji, so skupaj živela v stanovanju, univerzitetna mene 2 meseca, delala vse sorte neumnosti, tudi jedla polže. On je v bistvu bil tist, ki je v bistvu rešil ta, recimo, japonski program vesoljski, ne? Tako da to je bila zelo, zelo dobra izkušnja za me, da sem se veliko naučil od njega, kako pa kaj to zgleda. No? Mislim, da se je celo frekvenco X enkrat javil, pa je nek komentarja dal na ne vem, kaj je bila tema točno. Sva kar dobra prijatelja ostala, čeprav zdaj žal v penziji. No. Ja, kako zdaj izgleda ta črpalka? Še malo bolj natančno, da sem, se pravi, to je zdaj ta črpalka, tist rotor, ki ga je požrl, je tukaj noter skrita. Ne? To je pa kavitacija na tem rotorju. Zdaj, tukaj noter imaš vedno kavitacijo, ni šans, da je ne bi bilo. Ne? To bom povedal, zakaj ni šans. Se pravi, v bistvu ga žrtvuješ, rotor je tako dizajniran, da zdrži v ne 2 minuti, pa tudi, če ga poje nič hudega, sam zato, da v tem delu te črpalke, ta pa je tista, ki dejansko poganja gorivo čez, da tukaj ni kavitacije. Ker če se tukaj noter pojavi, potem izkoristek pade in ne pride dost goriva do unih komor in ne poganja turbine in se krok ustavi in je stvar gotova. Ne? Zdaj, kakšne so razmere v teh črpalkah? Pa zakaj je kavitacija noter? Ta črpalka tehta približno 200 kg, velika je takole, približno pa tak premer ima. Takole je velik, približno ta reč. Vse na naslednji slikci imam. Vrti se pa približno s 1000 obrati na sekundo. Tako hitrost ima te za 1000 obratov na sekundo. Če to preračunate, se rob te lopatice vrti s približno 2000 km na uro. Če tako v take življenjske številke dama. Ne? Pa to še ni najhujša, ne? Finta je o tem, da če hočeš, da se ti ta krok vzpostavi, da bo v bistvu dost dimnih plinov pršel do turbine pa tako naprej, moraš to črpalko zagnati v enem samem obratu. Se pravi, moraš od mirovanja do 2000 na uro priti v enem obratu. Se pravi, to je pa približno 1000 sekunde. Ne? Vi si predstavljate, kakšni so te pospeški tam notara. Ne? Jaz sem enkrat bil pri takmu testu zraven, pa nismo šli čist na te obrate, to je bilo tudi v Franciji, stal sem ene 2 koraka za onim, ki je dizajneril, sem rekel, če on upa, bom jaz tudi. Ne? In to je tista postaja, pa cela je to tako malo luft skoča, ne? Pa je tako, kot ta soba velika skora. Ne? Tako ekstremne razmere so noter. Sama črpalka ima pa recimo moč, če še to povem, okrog 6 megavatov, se pravi, to je tako, kot ena oranj lokomotiva, no? Na 200-kilskem motorju, če bi tako rekel. Ne? Se pravi, res ekstremne razmere. Se kleno dogaja.
Ja, zdaj selfi z raketnim motorjem. Enih delajo s predsedniki, jaz jih z raketnimi motori. Je le uresničitev sam. Ja, ja. To je zdaj turbočrpalka za, v bistvu predrotor za turbočrpalko za Ariano 5. To je v bistvu bil ta zadnji test, ki so ga delali, prednje šel ta nov motor van. To mislim, da je bilo okrog leta 2009, se mi zdi. Pa zdaj, ko sem bil na zadnje, 2016, so mi pa to slikco dali, pa so rekli, da boš povedal, kaj si delal, ne? Pa vse so mi zameglil. Ker je pač, tak, okay, zelo dam, takrat se še ni smel govoriti, kaj točno se dela, pa tako naprej je šlo pa pač za ta nov raketni motor za Ariano 6. Smo takrat delali, no? Neke teste. No, do zdaj smo povedali več ali manj bolj ta slabe plati kavitacije. Ja. Ne? Menda so pa z njo poskušali tudi ustvariti fuzijo, se pravi, ima tudi svoje pozitivne strani. Ja, fuzija je ena taka čudna zgodba. Ne? Zdaj, to je spet tisto, ne? Če rečem 15 tisoč stopin ali pa milijon stopin ali pa gigapaskali, ne? Pa vsak takoj pomisli, da pa skoraj tako, kakor na soncu, s tem bomo lahko fuzijo naredili. To je bil zelo odmeven en članek, ne vem, 15 let nazaj, mislim, da je bil Science, pa so potem na žalost ugotovili, da nekaj ni štimali, ali so bili malo površni pri eksperimentu, ali so bili pa na lešč površni pri eksperimentu, pač ne gre, ne? Da bi prav fuzijo naredil, ne bo šlo. Ne? Bolj je podoben ta kolaps, nekako energijsko je podoben tako, kot če bi strela udarila, no? Ne pa tako, kakor se na soncu dogaja, tako da neka zlitja teh jeder še ne bo s tem, no? Na žalost. Kaj pa bo? Kaj pa bo? Ja, uporabljajo zdaj že, ok, en tak zelo znam, mislim, standardiziran primer je recimo razbijanje ledvičnih kamnov, ne? Da te ni treba razrezati, pa da ti to ven dajo, kaj naredijo, pač moraš na mer ležati. Uporabljajo ultrazvok in v bistvu ustvarjajo mehurčke zelo bliz ledvičnih kamnov, ki jih v bistvu, kot kavita tiska rezijo, jih v bistvu razbijajo in na manjše koščke in to pa lahko relativno neboleče izločeš iz telesa. Ne? To je pač standardni postopek. Uporablja še za sonokemijo, lahko neke reakcije izboljšaš, točno kako to deluje, ne vejo. Tako da je malo neponovljiv postopek, to ni lih fajn. Za čiščenje, take, mogoče take kadičke ste že videli, rok ni tako dobro noter tlačeti. No? Kri sicer ni voda, ampak je pa dost podoben. No? Ni fajn, da bi imel noter mehurčke, ne, v krvi. Lahko daš noter, jaz sem že dal, mislim, za par sekund daš noter, pa je tako nekako občutek imaš, kot da bi imel mravljince v roki, nič tako zelo posebenega. No? Čutiš, kot te pikajo, kot te glodajo mehurčke. No? Tako da to se uporablja. Ne? Zdaj, ja, kavitacija v kozmetične namene, ne? Jaz tukaj pravim po pameti, ne? Zdaj, upam, da sem to spravil ven, da ne vemo točno dobro, kva se dogaja. Ne? Tako da jaz nekako ne bi se tega šel. Ne? Raj pejte v fitness, pa tam maščobne celice zmanjšujte, kle ne bi jih razbijal, no, to je razlika, ne. V fitnessu lahko samo zmanjšaš. Ne, sploh, če imaš postavo, kot je ta, mogoče ni treba, ne. Ok, potem pa upam, ne, tisto zaradi česa ste vsi sem prišli, ne. Pivo, kle ima zdaj prav veliko gani, no. Kot sem rekel, no, Lorenzo, ta iz Firenc, je patentiral ta postopek, naredil so pilotno napravo in jo razdrl in potem sem mu jaz pisal, ej, imel bom predavanje, lahko zrihtaš kaj in so je nazaj sestavili, ker so začeli industrijsko varianto delati. No. Tako da nekaj tega piva je, nič izhladno, ampak ne vem, za ta boljša vprašanja, če bojo kakšna, se potem lahko izmenimo. Ta slikca tukaj, no, je pa tudi zanimiva. No, prvič, ki je to en ta grafični povzetek čist resnega članka, mi je bil tako všeč, ne, da to daš za grafični povzetek. Po drugi strani se pa tudi vidi, koliko nimamo ali pa koliko nima pojma, kaj se not dogaja. Ne. Rečeš, mehurček pa hmelj pa raste, pa se zgodi čarovnija, pa imamo pivo, pa smo veseli. Ne. To je približen nivo poznavanja, čist, če damo roko na srce. Ne. Je pa dejansko pa je bolj obstojno, pa bolj se ta hmelj ekstrahira ven, pa tako naprej. Ne. Se pravi, se da izboljšati pivo pa je tudi. No. Zdaj, mi smo tudi ta kar dost naredili na kavitaciji, pa ne na njej uporabi. Imamo kar nekaj patentov, to je en izmed njih. Ampak spet, ne, imamo tekočina gre noter, kavitacija zgodi in tekočina gre ven in ni noter bakterij, približno to je tisti nivo, ki ga imamo zdaj trenutno. Mogoče mečkem več vemo, kaj se dogaja, bistveno pa ne. A ne.
Upam pa, da bomo kaj dosti več zvedeli hmavno. To je tudi, tudi namen Kabuma. Kabuma, ja. Zdaj, Kabum lahko v bistvu povzamemo v ene dveh slajdih, potem bom pa nehal. Tukaj. Se pravi, kaj je ideja Kabuma, čist tako, ne? Mi smo delali dve stvari. Eno recimo smo delali na virusih. To je bil recimo en članek, ki smo ga lani objavili v eni zelo dobri reviji in smo pokazali, da se da viruse uničiti s kavitacijo, kar je bilo res, tudi uredniki in recenzenti in onemu uvodniku smo napisali, da to pa je res zgodovinski mejnik in to sem zdaj jaz prevedel, pa upam, da nisem pretiraval. No. Pač, da je to game changing lahko tehnologija, ne? Se pravi, wow, ne? Res nam je neki ratar. Ne? Pa smo pa skoraj hkrat v okviru enega doktorata pokazali, da pa to, kar sem že prej povedal, da je pa ona hidrodinamsko najbolj nežna oblika kavitacije, pa za bakterije najbolj neugodna. Ne? Lih obratno. Ne? In pa se vprašaš, a spoh kaj veš? Ne? In to je bil v bistvu, da smo si priznali, da je v bistvu kavitacija trenutno za vse ena taka črna škatla, ki se zgodi noter čarovnija in nek kontaminiran fluid gre not in očiščen fluid pride ven. Ne? Se pravi, si moramo priznati, da ne vemo, kaj se noter dogaja na bazični nivoji, na nivoju, da nimamo jasne slike, a smo že dosegli tist plafon, koliko se da s kavitacijo narediti, ali so še bistveno več da narediti. In zato tudi tehnologija ne slište toliko velikrat po zadnje cajte sem skozi po televiziji, ampak drugač niste o tem nič slišali. Ne? Drugač bi že vedeli o tem kaj več. Ne? In tekom tega projekta nekaj hočemo ugotoviti, kaj so zdaj te res mehanizmi, ki uničijo bakterije pa viruse, pa hočemo recimo tiste simulacije, ki sem prej pokazal in hočemo iti naprot z eksperimenti, pa spet bolj razumeti, kaj se na nivoju enega mehurčka pa množice mehurčka dogaja in ko bomo vse to vedeli po petih letih, a ne, upam, da vam lahko tudi kakšne aplikacije pokazal, ne vem, z področja in ekologije, recimo, da bi čisto tla, tudi neka mokra tla pa težke kovine, da bi se dajali ven v strojništvu, da bi šla erozija bistveno bolj poznana v medicini, recimo sonoporacija je za zdravljenje raka velik potencijal, ma, ne? In v kemiji, a ne, ta sonokemija, ki trenutno, a ne, rečeš, ok, deluje pod kavitacijo, ampak nivo poznavanja so pa tri oklepaje in rečeš, kavitacija je ali pa ni, a ne, in res ne veš, kaj je tam zadaj, a ne. Tako da to je tisto, kar hočemo narediti zdaj tekom tega petletnega projekta. No? Ja, jaz imam zdaj samo še en slajd, potem pa probava... Še tisti to obljubljeni poskus. En poskus, ja. Zdaj ta prvo je, da vam rečem hvala z mehurčki, mehurčkast hvala. Tudi to znamo že narediti, ne, da znamo kaj napisati z mehurčki. Recimo, pa brez poškod. Pa brez poškod, ja. To je zelo, zelo mehano, ampak zdaj, če znaš ti mehurček dobro pozicionirati, pa napisati hvala, thanks, ne, mogoče bomo znali tudi bakterijo, da zraven pa videti, kako se boste zmenila med sabo. Ne. Ta druga stvar, pa ta je pa bolj pivska, no, je pa to, ne vem, če ste že slišali, če vzamete steklenico, pa jo napolnete z vodo, pa gor udarte, ji bo dno odpadlo. Ne. In tudi to je posledica kavitacije. Če tukaj dobro pogledate, noter se mehurčki najprej pojavljajo, zdaj ste jih videli, in ko kolapsirajo ta tlačen val, tako velik, da v bistvu odbije dno steklenice. Ne. Mislim, da je potem še malo bolj odblizu pokaže. Potem bo probala pa še enega narediti tazga, ki bo, ja, tukaj se bo da dobro videla. Ne. So mehurčki, pa bojo zginali, tuf, in ti smo trenutku v bistvu steklenica počija. Ne. Tega raj ne bi danes probala. Ne, sva izbrala enega manj škodljivega. Krpe imava za pobrisati. Kaj pa lahko tudi doma ga sprobamo, ne? Tega probati naredim. Ta je tudi bolj pivski, no, s tem, da bo danes z pijačem našem mladosti. Brez reklam. Zdaj, pri vsakmu eksperimentu živo je zelo velika vrednost, da ne bo rata, ne? Tako da ne biti jezni. Da je doma kiba bila, tukaj. Se pravi, ideja je ta, ne? Ba je to zelo, zelo znana pivska igrca v Angliji, jaz še nisem tega videl, no. Pa ni iz Francije. Ponovat se s pivom dela, da ko piješ pivo, da potem kolega zezneš, pa mu takole udariš gor. Ne. A najprej naredimo, pa potem razlagamo. Fajn daš. Dela. No, ja, to je to. Kaj se je zgodil? Kar se je zdaj kle zgodil, v bistvu sem udaril, sem naredil tlačen val, je kle tlak padel, se je kavitacija pojavila in potem so šli mehurčki gor, ampak ta tlačen so skolapsirali, pa je bil neotlačeval, pa neotlačeval, pa neotlačeval, imaš v bistvu verižno reakcijo in potem, če bi še bolj usekal, ne bi brez pijače ostalo. Brez pijače ostalo. Ja, tako da.
Najlepša hvala. Zdaj, če ima kdo kakšno vprašanje, je zdaj idealna priložnost, da ga ne zadrži zase. Pivo imam nekaj. To je pa zdaj za nagrado, ne? Za, za pogum. Pivo piše Bira Acavitazione Idrodinamica. Gor imate pa tudi tega pistol šrimpa narisanega, no? Tako da je posebej za nas bilo narejeno. Bo šlo pa je aprila nekje v redno proizvodnjo. No? Tako.